Izkaže se, da imajo tisti študentje, ki so bili v času študija precej angažirani oziroma vključeni v različne aktivnosti, ki so povezane z njihovim bodočim poklicem, potem precej bolj srečno roko pri zaposlovanju, ker jih ljudje enostavno bolje poznajo. Ne. Pa to, tega sam moram reči, ne razumem kot nobene vrste privilegiranost, pa celo nepotizem. Daleč od tega, vsak delodajalec, ki zaposluje ali pa ki želi zaposliti najboljšega kandidata na delovno mesto in sploh v današnjih časih, ker na vsako delovno mesto kandidira od 50 do 100 kandidatov, je pozoren tudi na take malenkosti. Sicer pa tisto, kar pa res pogrešamo in tega smo se ravno kar lotili zdaj, je pa to, da potrebujemo zelo sistematično, resno, statistično, ekonomsko, če hočete, družboslovno analizo o zaposljivosti naših diplomantov, ker to, o čemer vam zdaj govorim, je posledica pač nekih razmeroma improviziranih pa delnih podatkov, ki jih imamo o življenju naših diplomantov na trgu delovne sile. Ne? Nimamo pa zelo, zelo sistematičnega spremljanja, kar bi si želeli in kar bo tudi potrebno v bodoče, ker bomo morali s tem tudi pravzaprav pokazati svojo kvaliteto. Ne? Stopna zaposljivosti diplomantov je tudi v Evropski uniji eden ključnih kazalnikov kakovosti visokošolskih inštitucij. Okay. Kakšno je pa vaše sodelovanje s študenti? Vam čas dopušča, da lahko kdorkoli pride na pogovor ali morate zaradi obveznosti držati distanco? In pa na kaj ste najbolj ponosni pri vaših študentih in študentkah? Aha, zdaj z vprašanje razumem, da vas zanima, kakšen je moj odnos do študentov kot dekan, ne kot učitelj na svojem oddelku. Čeprav se mi zdi, da ne moram zdaj drugače kot združevati teh obeh funkcij. Recimo govorilne ure imamo dekanovi pisarni, ne v svojem kabinetu, ker enostavno ne gre drugače. Ne vem, to bi moral študente vprašati v resnici, ne. Moja vizija tegale je lahko izkrivljena. Ne? Ne vem, kakšno mnenje bi imeli študentje, vendar sam vidim to sodelovanje kot izredno dobro, tako kot je bilo dobro tudi prej, ko sem bil samo učitelj na oddelku in sem poskušal študenti vzpostaviti čim bolj pristen odnos v tem smislu, da sem sam kot strokovnjak za določeno področje tam zaradi njih in da pravzaprav jim služim. Ne? Služim njihovim potrebam in motivom za določen študij in seveda v skladu z mojimi strokovnimi kompetencami. In kot dekan pravzaprav se ne obnašam nič kaj posebej drugače in vidim svojo vlogo kot nekoga, ki vodi z ekipo fakulteto, da pravzaprav služim kot servis tako študentom, kot profesorem, kot zunanjim strankam, da tako rečem, kadarkoli je tole mogoče. Res, da imam zelo malo časa in da je treba urnik zelo usklajevati, ampak v tistih trenutkih, ko se z bodi si sodelavcem ali pa študentom dogovorim za sestanek, se to tudi zgodi. Nimam nobene barijere okrog sebe, čeprav imam mogoče kdo občutek, da naša pisarna dekana deluje na ta način, da se ne spusti ravno vsakega do dekana, ampak se borimo, da To je, kadar se to zgodi, je to posledica tega, pač, da imamo premalo časa, pa da je treba zadevo uskladiti. Drugače pa se poskušam zlasti takrat, kadar je potreba huda, ali pa kadar so kakšni problemi, z vsakim pogovoriti. Marsikdo me praša, kako zdaj pač doživljam svoj poklic kot dekan, ko ne upravljam več psihološkega posla, ampak upravljam neko menedžersko funkcijo. Jim odvrnem, da je v resnici približno polovica mojega delovnega časa vendarle psihološko delo. Ker pomeni delo z ljudmi, ne v smislu manipulacij, ampak v smislu pogovarjanja, pomoči in reševanja težav. Tako da upam, da imajo študenti podobno sliko. Res pa je, da kdaj kakšna konzultacija na vrat na nos odpade, ker na vrat na nos pride kakšna dožnost, ki je treba pač po prioriteti vzeti. In teč na kakšen sestanka, ki je podobnega. Kaj vas kot profesorja najbolj veseli pri delu študenti? In pa kaj bi bilo mogoče storiti, da bi se odnos med profesori in študenti še izboljšal? Ne vem, zdaj, če bi moral v enem stavku povedati, kaj mi je najbolj všeč pri delu študenti, je to, da me vedno znova ohranjajo v kondiciji, da tako rečem.
patetično bi bilo slišati, če bi rekel, da me ohranjajo mladega, ne? Ampak ko reče v kondiciji, mislim na to, da imam rad in si želim zahtevnih študentov, zato ker me silijo v nenehno aktivnost, v nenehno odzivnost, v nenehno brskanje po svojem strokovnem področju, pač da jim skušam v najboljši meri dati tisto, za kar sem plačen, da jim dam. Ne? In ta dinamika, ta dialog mi je v resnici tisto, kar mi je najbolj všeč pri delu študenti. Kot mi recimo po drugi strani v mojem raziskovalnem področju všeč to, da pač svoje primarne radovednosti zadovoljujem skozi raziskovanje in sem zato še plačan. Ne? Mi je pri študentih všeč ravno to, da je ta neprestani dialog in gradnja pravzaprav nekega odnosa in znanja skozi ta odnos za študenti. In imam pač težavo zdaj v teh zadnjih letih ravno v tem, da se mi zdi, da imam za to premalo časa. Ampak bo boljše. Kaj bi pa izboljšal? Ne? Ne govorim samo o svojih študentih, ampak o vseh študentih na filozofski fakulteti. Prva stvar, ki bi jo poskušal izboljšati, je, da bi izboljšal razmerje učitelj-študent. V številčnem razmerju govorim. To, da je na enega učitelja 20 študentov ali pa kaj podobnega, je popolnoma, poprečje takšno, mislim, da za Univerzo v Ljubljani bilo zračunano ravno na osnovi lanskih podatkov, to je popolnoma nekulturno. Ne? Tukaj si ni mogoče resnega dela študentom zamisliti na takšen način. Ex katedra poučevanja na akademski ravni je pase. Ne? Tako ne morate pridobivati zahtevnih znanj. Zahtevna znanja lahko dobivate v medsebojnem dialogu, v medsebojnem dopolnjevanju, v debatah, v dodeljevanju študijske literature in tako naprej. In to se da delati samo v majhnih skupinah. In to bi si želel, ne? Da bi lahko študenti imeli več od nas na ta način. Govorimo neke vrste klasičnem tutorskem sistemu, seveda, ne? Kar je zdaj na večini oddelkov, kjer je število študentov večje veliko večje kot število učiteljev, je praktično nemogoče. Ne? Imamo nekaj oddelkov, kjer je število študentov zelo majčkeno, kjer je to fino, kjer se to da delati, ampak so prej izjema kot pravilo. To bi bila prva stvar. Druga pa seveda ta, da bi študentem omogočil tisto, kar vemo vsi, da je hud problem, kolikor toliko ustrezne oziroma kulturne pogoje za delo. Ne mislim to, da bi morali biti vse v bleščicah na fakulteti, ne? Ampak predvsem to, da bi se lahko spodobno usedali nekam v eno knjižnico ali pa v eno čitalnico, imeli dostop do vseh knjig, ki jih imamo na policah po raznih sobah, da bi lahko prišli do učitelja takrat, ko si to želijo in vprašali tisto, kar želijo. Zato pa potrebuješ eno resno infrastrukturno revolucijo, da tako rečem. In to je ena od stvari, če se vrnem zdaj na prvo vprašanje, ko ste me vprašali, kaj so uspehi, ali pa kaj mislim, da bi lahko pustili za sabo kot ekipa po teh 4 letih, je treba povedati, da je ena glavnih frustracij mojih osebnih ta, da smo zelo malo uspeli narediti v smislu reševanja prostorskih težav filozofske fakultete. Ogromno naporov, ves čas si pravzaprav lomimo zobe na tem problemu, veliko tudi obljub, veliko tudi nekih obetov, ne? Pa vendar se stvari tako počasi premikajo, da je to je zame res ena huda frustracija. Tudi nekaj denarja rezerviranega za to, tudi odpiranje nekih dokumentov, papirjev, urejanje listin, ampak dlje od tega, tam, ko pridemo do točke, da mora nekdo, ki je odgovoren, ki ima tudi denar, ne, ki ima moč odločanja, v neki prelomni točki reče, ja, zdaj pa gremo v ta projekt, tega pa nismo doživeli. Ne. Upam, da bomo doživeli v prihodnosti, ampak očitno bo treba je še vedno po majhnih korakih.